Z plesom lahko izražaš svoje čustva kadarkoli in to je nekako poglavitna stvar. Poleg tega me je navdušila eleganca, lepota gibov. Baleto je glih fora, da se moraš ti pretvarjati, da je lahko, v bistvu pa je težko. Ne? Hodim 5-krat na teden na treninge. Doma pa se rada raztegujem in delam še dodatne vaje in ne smeš se ozirati na druge. Sam s sabo tekmuješ. Vedno sem si želela vrteti dosti med visoke noge pa biti gibčna. In mislim, da sem to že delno dosegla. Vsi fantje igrajo nogomet, košarko. Meni pa je bilo pač to drugače. Dosti krat so me sošolci kaj se norčevali, ampak pač pol na koncu je tudi bilo, da sem s tistim sošolcem, ki se je najbolj norčeval z mene, bil najboljši prijatelj. Pri drogu delamo z mehkimi copati, potem špički. Imamo zdaj samo po pol ure na trening, kjer se še pripravljamo in pripravljamo naše stopala, da bomo lahko enkrat plesali po več ur na špicih. Najraje mi je skoke, vrtenje, drog je za ogrevanje, je včasih malo bolj dolgočasen. Fulko pa pride do sredine, pa se začne. Ali pa, ko delamo koreografije. Zaradi želje po veliko treningih sem mogla postati bolj resna pa tudi disciplinirana, da je za šolo vse narejeno v pravem času. Jaz sem glede baleta sicer zelo resna in tudi razmišljam, da bi naprej šla v tej smeri, da bi, ne vem, postala balerina v kakšnem ansamblu, da plešem v čim večjih predstavah, tako da se usmerjam v to smer.